Rudar, ki je v tej sezoni v dobri formi, še prej eno izmed najbolj pozitivnih presenečenj sezone, tokrat doma pričaka Olimpijo. Ljubljančani pa ravno obratno, eno izmed negativnih presenečenj prvenstva v seriji 3 zaporednih porazov in še vedno v spodnjem delu lestvice. Tole je bila prva priložnost za Rudar. Po preigravanju Firerja je poskušal Rotman, a zgreši vrata. Potem pa gol za Olimpijo, predložek je poslal Omladič, a to je bil nedovoljen položaj. Nikezić je premagal Rozmana, a bil tule nekoliko prehiter in zadetek je bil pravičeno razveljavljen. Kmalu zatem še ena priložnost za zmajčke, žoga v prostor. Zaspala je velenjska obramba, odbita žoga Rozmana in potem napaka. Domače obrambe Nikezić pa bi kmalu kaznoval vse skupaj, a na pravem mestu je bil Rozman, ki je rešil celotno situacijo. Po lepem prodoru Črnčiča je prišel do naslednjega strela Firer, tole je bilo prelahko za vratarja Džafića, potem pa nova priložnost za Rudar. Poskušal je Bratanović, v težkem položaju je bil, a na pravem mestu Džafić, ki je žogo uspel izbiti. Do konca prvega dela še nekaj obetavnih akcij, najprej pa podaji Šporarja, močan strel Omladiča, nekoliko previsoko, nato pa nova priložnost za Ljubljančane, žoga pred vrata in tokrat je zgrešil Nikezić. Še zadnja akcija prvega polčasa, predložek Jeseničnika, na pravem mestu pa Dalibor Radujko, bivši Ljubljančan, ki je poskrbel za prednost Rudarja 1:0 še pred koncem prvega polčasa. V drugem delu je najprej zapretil daleč Rotman, za malenkost mimo gola Olimpije, potem pa tudi priložnost za Olimpijo daleč. Etame je streljal, to je bil dober strel, a na koncu je Rozman žogo uspel izbiti v kot. Potem pa 55. minuta, prekršek Črnčiča nad Šporarjem, na belo točko je pokazal Damir Skomina, Omladič pa je stopil k 11-metrovki in bil zanesljiv za 1:1. Če je zadel bivši Ljubljančan Radujko, pa je zadel tudi bivši Velenjčan Nik Omladič in poskrbel za gol proti svojemu bivšemu klubu. Nova priložnost za Velenjčane, takole je bil v dobri priložnosti Firer, na pravem mestu zanesljivi Džafić, mimo gola pa je meril tudi Bratanović. Poskušal je tudi Denis Klinar, nato pa vendarle odločitev tekme, tekla je 84. minuta in prava mojstrovina Andraža Šporarja, ki je s temle strelom v dolgi kot premagal vratarja Rozmana za 2:1. Čudovit gol Šporarja, ki je tekmo odločil. Tole je bila še zadnja akcija tekme za Rudar. Zgrešil je Rošer, potem pa še proti napad Olimpije. V sodniškem podaljšku Valenčič in Šporar nista bila učinkovita, ostalo je pri minimalni prednosti. Olimpija je zmagala po golu Šporarja v samem zaključku tekme in po 3 zaporednih porazih vendarle zabeležila zmago.